Med Slovenijo in Furlanijo Julijsko krajino na področju priprave Evropske prestolnice kulture poteka odlično sodelovanje, v ta namen pa se je odvilo že sedmo delovno omizje GO2025. To je nadgradnja dosedanjega čezmejnega sodelovanja na lokalnem in regionalnem področju, pa tudi odličnih odnosov med obema državama, torej Italijo in Slovenijo. Vsi si želimo, da bi bila Evropska prestolnica kulture čim bolj uspešna, da bi leta 2025 mesti zasijali, hkrati pa, da bi se vzpostavila tudi dediščina, se pravi, da bi skozi Evropsko prestolnico kulture prihajali do rešitev na področju kulture, jezika, športa, turizma, promocije. Vse to pa bi olajšalo in izboljšalo življenje prebivalcev na obeh straneh meje. Kot je izpostavil državni sekretar na Ministrstvu za kulturo, magister Marko Rusjan, so v ospredju ne le teme glede Evropske prestolnice kulture, ampak tudi vprašanja glede ureditve sodelovanja med dvema državama. Varnostno vprašanja glede meje, prehodi meje, organiziranja dohodkov. Pomembna je tudi vzpostavitev prometnih tokov, ne le v času prestolnice kulture, ampak tudi za naprej in pa promocija turizma in športa. Mislim, da smo na glede promocije, to že se poteka, tudi glede mobilnosti je že dost dogovorov sklenjenih med lokalno skupnostmi. In tako da tukaj bo, ne vidim večjih težav, tudi da bo tudi dodatne avtobusne linije, dodatne železniške povezave, tudi lahko je bil tudi frejen govor, da bo lahko italijanski vlak pripeljal do železniške postaje v Gorici, kar bo zelo olajšalo dostop do osrednjega prizorišča. Največ odprtih vprašanj pa ostaja na področju organizacije dogodkov in različnih administrativnih ureditev dveh držav. In tukaj bomo morali narediti še kar nekaj dela, da bomo lahko postavili pogoje, da bo se lahko nemoteno izvajalo dogodke, da čim manj moteča meja za udeležence in tudi umetnike. Evropska prestolnica kulture je častni naslov, ki ga Evropska unija vsako leto podeli dvema mestoma iz dveh držav članic. Namen pobude je zaščita bogatstva in raznolikost kultur v Evropi in ovrednotiti skupne kulturne vrednote evropskih narodov.